In dobrodošli v mojem novem videu, z vami sem Domen Kulman in danes bom naredil reakcije na svoje stare posnetke. Kakor veste, sem dal na skupnost vprašalnik, da mi glasujete za ta posnetek, če ga naredim. Pred 2 tednoma sem dal gor in ste dali 84% vas je dalo da, to je bilo kar lepo. 16% jih je dalo ne in sem se odločil, da bom naredil danes ta posnetek, kako bom reagiral na svoje stare posnetke. Naj vam povem pred videom, da sem naredil okrog 500 posnetkov za YouTube, nekaj je bilo introtov, nekaj je bilo livestreamov, nekaj je bilo shoutoutov, nekaj je bilo vlogov, tako da malo pogledal si pa pokomentiral, pa pač malo povedal, kak se mi zdi posnetek, pa tak, pa kdaj sem ga naredil, pa to. Pa gremo kar pogledat si svoje stare posnetke. Ok, kakor vidite, na začetku sem nekaj karte delal, ko sem, pač nekaj sem delal videe s slikami, sem to delal. Pa si kar pogledamo en video, tak, predstavitev Yu-Gi-Oh kart, pa pogledamo si malo. Bolj kot ne sem slike mi kaže, to še niti posnetek ni. Ta video je dobil tak 2 komentarja. Dobesedno sem napisal pod komentar, to si morate pogledati, potem pa tak en odgovor spodih napiše nočem. Sej, pač res je bil nek beden video, potem 7 dislikov, 8 lajkov dobil, pa pred 3 leti je bil objavljen ta video. 21. aprila 2017 sem ga objavil. To je že kar dolgo nazaj. 3 leta nazaj, rečemo. Ok, potem gremo si še en posnetek pogledat, ko je že malo bolj napreden, ko sem ga naredil, na primer, ko sem špilo igrce Shelter.io, na primer. To sem malo igre špilo. Shelter.io malo prekinja. No, sej sicer mi je kar dobro delala tale igrce, sem zakaj bi mi malo prekinjala, malo je res mes prekinjala sicer. Sem tako naslov Shelter.io malo prekinja, pa pred 2 letoma. 87 ogledal, da bo ta video 14. julij 2017 sem ga naredil, torej med poletjem. En like, 3 dislike, komentarjev sem dobil pa 4. Še jaz sem nekaj spodaj nekaj pisal brez veze takrat. Potem en še malo bolj napreden video, ki sem ga naredil tistega časa, pač tiste čase, ko sem delal, je bil na primer, kaj pa vem, poglejmo si Roblox epizode 1, to je tudi bil kar malo bolj napreden, ne rečemo. Ok, kvaliteta je bila super, slišal, zvok se res dobro slišal, tiste dni, ko sem snemal. 4 lajke sem dobil, 1 dislike. Sem ga dal pred dvema letoma sem dal ta video gor, 1. novembra, točno na praznik, dan mrtvih sem ga dal gor. Sem kvaliteta bila pa super, edino zvok bi še lahko dal zadje ali pa vsaj svoje govorjenje, pa bi se lepše slišalo. Drugače sem pa res dobro posnel tale posnetek takrat. Sem pa snemal sicer za aplikacijo Mobizn, ne Mobizn, Bandicam na kompi, pa je ful dobro delalo. Potem gremo si še en posnetek pogledat, primer. Veliki intro, to sem jaz naredil, tako kot sem prej že povedal. Poglejmo si na primer, kaj pa vem. Imam jih kar veliko tako, če že pogledam na kanal. To bi mogel malo tako par minut iskat, da bom najdel. Na primer. Ko sem naredil kak shoutout, lahko pogledam. Naprimer tale, ko sem naredil pred 2 letoma, sem naredil ta video, naredil sem sicer shoutout na 2 ali 3 osebe, pa si pogledamo malo. Bolj tako otroče se me res sliši, ko sem bil takrat, ne vem koliko star, 7. razred, a koliki sem bil. Slabost tega videa pa je, ko sem ga naredil, kvaliteta.
Sam tak, če pogledaš ta video, res tako smešno. Tako, ko sem delal shoutouta, sem snemal plakat od unih, ko imam tam gor nekje, sem zdaj ne morem pokazati, imam še kar tudi plakat tih Angry Birds, pa me tako spominja ta video, tako da bi omenil. Naprimer, ti so rumeni ptiči, slow pro plays, drugi je. Drugi ptič je, naprimer, ne vem, pač, ko sem omenil. Tako velikih. Škofic za Goričnik, Drugi, na primer, Peter Škofic, potem na primer. slow pro play za, Slow pro mogoče place bi že bil lahko pa tisti prejšnji črn, video, ta četrtega pa ni, ali potem petega. na Rokimana se prosim naroči. Tukaj na tem posnetku sem ful veliko menjal, 81 gledal sem sicer dobo, pa... Edino tako malo je smešno, ko snemaš plakat pa omenjaš človeka. Potem bi en mislil, da je prav tista žival gor na tistem plakati. Ok, potem gremo naprej pogledat. Tukaj sem ful velik shoutoutov še vmes delal. Naprimer, poglejmo si še... Sem tudi en vlog nekje vmes naredil, moram najti ga, ker imam ful posnetkov pa... Moram zdaj še tisti vlog poiskati. Intro sem tudi, intro te sem tudi delal veliko. Sem da jaz zdaj tisti poiščem. Life, bolj kot ne sem sam streamal. Kje je zdaj tisti? Video, ki sem ga tudi naredil, sem naredil, kako narediti live stream. To je bil tudi kar priročen video, ko sem ga naredil tiste čase. Stvari pokliknete pretočno predvajanje v živo, Kvaliteta je bila super takrat, res. date dogodke, Pol prav, čisto vse sem prav pokazal, kako narediti na live stream. na primer Slišal event, sem je tudi kar v redu, tako da ta video mi je kar dobro uspel tiste dni. Ok, kar sem vam želel pokazati je še tale vlog, slow vlog, dnevni tabor, ko sem šel na Slivniško jezero, pa na stolp ljubezni, pa si ga gremo kar pogledat, pa pokomentirat, kako se mi zdi. Slivniškem jezeru. To je vlog številka ena. Tukaj se imamo zelo fajn. Tam nekje so eni v gostilni trenutno. Tukaj se imamo zelo fajn, res je bilo fajn, ampak... Slabost tega vloga je, da sem bolj kot ne sam drevesa snemal. Pač tako, da bi nek znanstvenik ali pa tisti, ko raziskujejo naravo, tako da bi pokazal prav, to je drevo breza, to je macesan, to je ne vem ko še vse. Tako da bi bil predstavitev, kako se že reče onemu človeku. Tako da bi predstavljal drevesa, je to skoraj tak vlog. Mogel bi dati pol naslov, predstavljam drevesa. Drugače vlog je bil pa Trenutno sem tudi pod kar. enim ful smešnim drevesom v Kvaliteta je bila gostilni. res super. Pa kaj bi rad še povedal, to je tisti 3-dnevni tabor, ko sem zdaj. Potem lahko bi dal zadi še kako glasbo, to bi bilo zanimivo, bolj. Danes je zadnji dan. Pa moram še pokazati svoj face, pač da boste videli. Zdravo. Tako sem enkrat sem se pokazal v posnetku, pol pa več ne, pol sem pa sem naprej snemal. Bistvu se imamo tukaj kar zelo fajn, uživam. Pač in mi pišite v komentarje in na svidenje. Pol ko sem končal s posnetkom, sem še spet naprej nadaljeval posnetek, ko sem pokazal še malo naokrog. Malo sem naokrog pokazal okolico. Pokazal oko, zdaj pa še malo pokazal okolico, kot vidite. Tule je jezero. Jezero, to se je kar dobro videlo. Tu se igramo. Igrala tudi kar uvredi. Tam Slišal je se pa tudi dober gostilna, pa se otrok v zadnjem zadaj. še ne vidi glizar, ker se pod drevesom. Pa gostilna se tudi lepo videla. Sam mogel bi malo bolj bliže iti pa jo pokazati gostilno. Drugače je bilo pa kar vredi, sem naredil na nek način ta vlog. Gostilna, Dobro je kot pa vidite. 170 ogledal pa pred enim letom sem ga dal gor. 5. julij 2018. In
To je bilo takrat, poj, ko sem prišel domov, sem še nekaj snimal naprej, kako je bilo. Sem šel editat ali nek tak, ja. Ker se spomnim še. Pol tu naprej sem nekaj shoutouta delal, pa in nagradno igro sem naredil, pa Q&A, pa tete intro, te. Pol sem Clash Royale začel snemat, tule nekje. Pa tak, no. Sem kar veliko posnetkov naredil, pol nekje sem imel, vmes sem imel neke challenge, moram najti. Vmes sem neke challenge snemal, ko sem jedel neke reči, ampak tam v tistih challengeih sem se tako najbolj, recimo, sramotil, rečemo. Naprimer tega, ko sem pojedel limono, zdaj imam te challenge z osebnem posnetki. Kvaliteta se je kar dobro videla, slabo počesano frizuro sem imel tiste dni, nisem bil nekaj urejen za v video, pa kakor vidite, še kvaliteta je bila taka. Logično, da je vsaka limona kisla, kaj pa naj bo sladka ali kaj. Ja, pred enim letom sem dal to gor, 25. september 2018. Pa jaz sem imel tako dol kamero, da se moj hus ne vidi, kako jaz stojim. Tiste dni. Ok, to sem naredil challenge, pojem limono, potem sem naredil cimet, potem sem naredil surovo jajce, cel kup teh challengeov sem nabil gor. Potem bottle flip, na primer, en challenge. Da vem, kako sem jaz tole flipal. Tukaj sem imel še take dolge lase, tako kak, ne vem. Pred enim letom sem dal to gor pa 6. oktober, tukaj bi se moral nujno postrižiti, ko sem imel predolge lase tiste dni. Pa še takrat, če pogledaj, sem imel malo bolj debelo glavo, ko zdaj. Tako sem nekaj metal tukaj, nekaj flashal pa to. Pač ko sem delal tudi bottle flip, sem tiste dele, ko nisem zadel, pač, ko nisem flipal prav, sem ven izrezal, pa nisem potem naredil v tem videu. Pa sem snemal še s tim urejam videa, pa challenge spet naprej. Primer, popil sem to, pa veliko. Naprimer, pojedel sem kurkumo. No, tukaj sem bil že malo bolj urejen, če pogledaš. Kvaliteta se tu dobro vidi, pač dobra kvaliteta je bila takrat. Smejo. To sem sicer s tablico, po mojem, da snemal. Tako sem skoraj že kozlal tega, potem Q&A napoved, pa vse to sem, kakor vidite, delal. Pol neke novice sem naredil, reakcije na TikTok posnetke sem tudi naredil. Sem sicer šel na YouTube, pa en video kliknil, pa je bilo. Pol časa sem delal tudi podobno kot Alenka Troglič, dva kraja, kjer straši, na primer. Nekaj sem tudi naredil, kar ni naredila Alenka Troglič. Pa tako, no, nočna rutina, šolska, intro, da sem veliko delal, kakor vidite. Drugo pa nimam skoraj noben video, nekaj tak, da bi neki reakcije naredil močno na posnetek. Edino mogoče po našem 5 slovenskih youtuberjev, to pa ni dolgo, to sem pa pred 5 meseci dal gor. Tega ne moreš verjeti. Jozus. Tedi, ko sem Jure, ta tršana blonda, ponašal sem tisti čovek, imel tak čuden sem se oblekel, tedi. Bolj veliko sem delal reakcij na kakke, na primer, kakke pesmi, ko so naredili eni youtuberi, pa tako, no, trajno to lukavo iz Scary Challenge sem tudi naredil enkrat, pa Rewind, pa vse.
Pa tudi vlog sem naredil v hiši, kako pač tisto, ko je že, ko sem delal rutina, ali pa, ne vem. Ok, to pa je očitno, to so pa zdaj današnji posnetki, ko sem jih naredil. Naprimer, unboxing, še poglejmo pred 2 meseci, ko sem ga naredil. Kvaliteta se mi je tako zdela takrat. Zdaj tudi nimam neki tak tale del se. Sem da vidim, če se mene dobro vidi. Ok, takle je v redu, takle. Pač takle, da imam svetlobo. Sem neki se mi tale del obraza nek čuden vidi, tak. Kot da bi imel malo tak senca poleg. Se dobro sem pa posnel tale unboxing. Sem kar dobro povedal. Drugače pa ja, to sem zdaj vse prešel čez pa malo pokomentiral, kako so se mi zdeli posnetki. Upam, da vam je bil ta video zanimiv in všeč. Dajte like, subscribe še za več takih posnetkov, tudi kakih drugačnih in se še kaj slišimo v naslednjih. In se vidimo oziroma slišimo v naslednjih videih. Ajde, uživajte, pa imejte se lepo.